Govoriti o vinski trti in vinu pomeni govoriti o ljudeh. Gre za to, da imata tako vino kot vinogradnik svojo individualnost, svoje dostojanstvo in svoje optimalno življenjsko okolje. To troje je namara tisto, kar globje povezuje vino ter človeka in zaradi česar je njuno večstoletno razmerje pravzaprav eno od najbolj trdnih prijateljstev, kar jih poznata svet in zgodovina. Letos mineva 10 let od otvoritve nove vinske kleti Marof v Mačkovcih. Posest, ki jo je ustanovil prekmurski podjetnik Stanko Polanič, sodi danes med najbolj prepoznavne domače vinske znamke. Njegov kratek pogled na prehojeno pot. 10 let sicer vinogradništvo ni neko dolgo obdobje, je pa vseeno ena prehojena pot. Jaz nikoli nisem bil v tej branži, tako da mi je to prvi takšen projekt z področja vinogradništva in kletarstva. Pa tak, če bi moral povedati, me spominja na doživljaje, ki jih človek v teh 10 letih doživi, na eno prašno goričko vjugasto cesto. Tako da na tej vjugasti prašni cesti se ti marsikaj zgodi. Lepo pa je, kaj dosti več lepšega kot pa manj lepšega. In pol to človek seveda lažje podoživlja, pa tudi nekako notranjosti postane za tem, kar ti je uspelo napraviti skupaj z sodelavci, več kot zadovoljen. V tem obdobju, v teh 10 letih, lahko povem, da smo vložili v segment vinogradništva z izgradnjo kleti, z zasaditvijo novih trt, skoraj 10 milijonov evrov, da je od tega bilo nepovratnih sredstev v sklopu evropskih programov za subvencioniranje kmetijske dejavnosti približno 1,4 milijone evrov, da je v bistvu dobrih 8 milijonov evrov bilo lastnega denarja, tako da smo v to dejavnost dosti vložili. Jaz sem vesel, da se je to na Goričkem zgodilo. Mi smo bili tudi eni prvih, ki smo si upali s takšnim projektom, večjim projektom na Gorički prostor stopiti. Danes me veseli, da je na Goričkem že več takšnih projektov. Lepo bi bilo, če bi še se trije, štirje našli, ki bi dopolnili našo ponudbo. Lepo je tudi to, da delamo na tem, da bi tudi to Goričko zaživelo z tem našim skupnim porabskim prostorom, ker to je bil enkrat v zgodovini prostor, ki sta en prostor, ker so se ljudje med sabo poznali, skupaj delali in da se ta tradicija začne obnavljati. Vinska klet Marof obeležuje 10 let delovanja, vendar je zgodovina posesti precej daljša in plemenitejša. Pogled v preteklost in dobro načrtovano obnovo vinogradov je predstavil Uroš Valcl, direktor in vinar kleti Marof. Predvsem se mi zdi, da vinogradništvo je panoga, ki je zaznamuje predvsem potrpežljivost tukaj. Se ne pride prav daleč, če se hiti, in se mi zdi, da ni presenetljivo, če se ti to zadnjo desetletje zdi kot bežni trenutek. Kljub temu, da je naša zgodovina šele na začetku, mislim, da nam je uspelo v zadnjem, da nam je uspelo bistveno več, kot je bilo sploh za pričakovati. Če pogledamo mogoče 10 let nazaj, kljub stoletni tradiciji Goričkega in zavedanju dejstva, da je Goričko nekoč bilo vinogradništvo zelo dobro razvito, če pogledate 10 let nazaj, mislim, da lahko skupaj z nami ugotavljate, da je kljub stoletni tradiciji vinogradništvo na Goričkem lahko ena siva lisa na vinskem zemljevidu vina. O vinih z Goričkega takrat dobesedno dobe ni govoril. Ni govoril niti slovenska, da rečem stroka, niti ni govorila slovenska družba, kaj še le, da bi se vina pojavljala nekje v mednarodnih vodah. Nam je v zadnjih letih ali pa v tem zadnjem desetletju uspelo izvoziti vina na 3 dejansko celine. Vina prodajamo v 11 državah po svetu in tudi naša vina so se začela uvrščati na prestižne vinske karte dejansko po svetu in to, da rečem, ne v spodnjem rangu cenovnem, ampak kar v zgornjem cenovnem rangu. V zadnjem obdobju predvsem
da rečem, vlagamo v azijske trge, tak na azijski trg tudi vidimo, da je največji potencial in smo v zadnjih letih ali pa v zadnjem letu predvsem naše promocijske dejavnosti tudi usmerili, da rečem, na to azijsko tržišče, ki se nam zdi zelo pomembno. Pečat in pa prepoznavnih naših vin izvira dejansko iz tega goričkega teruarja. Mi skupaj vidimo to goričko kot en unikum, vidimo kot prepletanje, da rečem, dveh klimatov, tega panonske klime z mešanjem alpskega zraka, hladne klime in pa predvsem podarek na tematični osnovi, ki se mi zdi, da je toliko pestra in drugačna kot nikjer drugje v Sloveniji ali pa gledano v svetovnem merilu. Obeležujemo letos 10. obletnico obstoja, pa vendar ima zgodovina tega posestva je zelo dolga in plemenita. Že pred več kot 100 leti so tukaj grofje Sapari dejansko pridelovali vrhunska vida in ta pretrgana nit zgodovine se je začela obnavljati leta 2007. Leta 2007 se je takrat v Kramarovcih, v starih letih v Kramarovcih prvič ustekleničil prvo ustekleničeno vino pod blagovno znamko Marof in dejansko že kar naslednjo leto, leta 2008, smo bili nagrajeni, angleška revija Decanter je takrat nagradila naš Chardonnay iz Lege Bodonci z regionalnim nazivom, tako da smo postali regional trophy, dobili smo naziv regionalnega šampiona. Leta 2009 smo prvič pridelali okrog 30 tisoč steklenic, zdaj v tem trenutku pa jih pridelamo nekje trikrat več. Na posestvo približno obdelujemo nekje 100 tisoč trt, na treh imenitnih amfiteatrih. Smo pa v zadnjih letih posestvo temeljito tudi, da rečem, obnovili. Mi smo iz prvotnih 45 hektarjev posestvo zmanjšali na današnjih 22, kar pomeni nekje 100 tisoč trt. In kar se mi zdi najbolj pomembno, da smo že takrat vedeli ali pa smo se zavezali predvsem modri frankinji. Modra frankinja je tukaj nekoč bila in se mi zdi, ko razmišljaš, kaj bi naj prihodnosti ali pa kaj želja enega vinarja, da bi naj prihodnosti sploh delal ali pa izkazoval, da pač pogledaš preteklost. Mi smo šli nazaj 100 let, videli, da je bila tukaj frankinja in smo predvsem, da rečem, veseli, da je pol po tej naši ugotovitvi ali pa zasaditvi od trt našega posestva je za skoraj eno tretjino, imamo že sedaj modri frankinje posajeno. To je tudi dejansko sorta, gre za najbolj plemenito rdečo sorto, ki je zelo sofisticirana, ki je zelo elegantna in zelo plemenita in sem vesel, da smo se mi dejansko že pred tem dejstvom odločili prav in da smo posadili skoraj tretjino naših vinogradov za to modro frankinjo. Na posestvu Marof so ponosni na vsa svoja vina in tej bogati razsežnosti je potrebno dodati še to. Vinska trta in vino sta simbol življenja, tudi sodobnega, z vsemi spremljajočimi pojavi.